kako se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori med malimi oglasi. Če si oženjen in če si sam, tu najdeš vse rešitve, podkupim ali podprodam, od avta do ženitve, med A in Ž vseh teh želja pa je še abeceda, ki se prav rada zavozlja v kaj čudno zmes nereda. Nered pa je najboljša snov za zgodbo zapleteno, zato zdaj brž v kak mehek stol in si oglejte eno. Ja, tovarišica, govorite z generalnim direktorjem Flora Impex. Kako? Ne, prosim, še zdaj ne vem, o čem govorite. 2 milijona. Nič ne vem. Ne, šalim se, jaz o tem ne vem nič. Mogoče je poslal pravni odbor, ko me ni bilo tu. Da, prosim, bom... Zahvalil se bom, tovaršica, v vašem imenu, našim samoupravnim organom. Prosim. Nemogoče. Viki! Izvolite. Viki, ali veste vi kaj o tem, da smo poklonili 2 milijona otroškemu zavetišču Janko in Metka? Ne, tega ne vem, vem pa nekaj drugega. 2 milijona smo poklonili domu za nepreskrbljene otroke, 3 milijone domu za starčke, 1,5 milijona domu gluhonemih, 1 milijon domu slepih. Ja, se to je! Se to je! Skupaj 8 milijonov, če dodamo še ta 2, potem jih je 10. Pravkar sem se pripravljala, da bi vam predala njihove pozdrave in zahvale. Lepo vas pozdravljajo. Pa dobro, kdo jim je to podaril? Še sanja se mi, nekdo je dal nalog za izplačilo. Poklonili smo mi, Flora in Pex. Komercialnega, takoj. Bravo. Kdo je dal nalog, da se tole izplača? Ja, ne boš ti? Jaz? Ja, jaz nisem. Kdo pa potem? Poslušaj, Koklič, to je ali pomota, ali je pa nekdo naredil samovoljno? Nobene pomote ni, o naši potezi obveščen tudi tisk. Malo prej so se najavili novinarji. Kakšni novinarji, človek Bože? Novinarji, prišli bodo novinarji, da boš dal intervju. Policijo rabimo, ne pa novinarje. Sploh kdo kaj ve o tem? Sploh kdo ve, kako je prišlo do teh izplačil? Nihče, zato sem bil prepričan, da si dal nalog ti. Kako ne bi ga dal brez soglasja upravnega odbora, delovskega sveta? Eno mir se samo 10 milijonov, ne veš, o vsaki malenkosti razpravljal z delovskim svetom. Poslušaj, Koklič, da vam oba se lepo pomiriva in trezno premisliva. Jaz sem miren. Torej, nekdo je v imenu našega podjetja podaril raznim dobrodelnim organizacijam 10 milijonov. To je dejstvo, ne? Tako je. Drugo dejstvo je pa to, da o tem ne midva, ne nihče drug ni bil obveščen. Nihče. Denar je bil pa le odposlan. Bil. Kdo ga je poslal in zakaj? Ja, nimam pojma. Generalni. Je nikar tako živčno. Ne mogoče. Je. Koklič, z mano. Viki, z nama. Tovariš generalni in tovarišica tajnica sta priči, da sem vam dal ključe. Obračuni so, kot boste videli, popolnoma v redu. Gotovina tudi. Kobilica! Hvala. Oprostite, sestanek imam.
Preiskovalni sodnik me čaka točno ob 11. Ampak, Kobilica, se vendar ne morete, počakate. Izvršil sem svojo državljansko dolžnost. Zdravo. Oh, Koklič. Počul je, nisa ga mogla zadržati. Koklič, ali ti razumeš vse to? Ne, ničesar ne razumeš. Čekaj, šel je k preiskovalnemu sodniku. Ja, tako je rekel. Zakaj? Ja, nimam pojma. Koklič, ja. Ali je pri nas vse v redu? Slišiš? Ne izmikaj se. Ja, kaj ti pa je? Ja, kaj ti pa je, sa nisem jaz zadužen za blokalno. Kako pa najvem, če je vse v redu? Vpraši knjigovodjo. Tvari generali. Juj, Viki, zakaj zmeraj vstopate tako panično? Prišli so. Kdo? Novinari. Ja, rekel sem ti, rekel. Ni me tu? Rekla sem jim, da s njima so hodili namestnika, če pa še njega ni pa predsednika delovskega sveta. Ne da se jih odgnat. Nikogar ni. Ja, tega ne moremo reči. Kaj pa ne jim rečemo? Da, tovariši, podarili smo 10 milijonov. Kar tako, imeli smo preveč denarja, nismo vedeli kam bi z njim, pa smo ga podarili. 13, tovariš generalni, 13. 10, se me da znam računati. 13. Pravkar je prišel telegram iz Inštituta za rehabilitacijo mentalno obolelih otrok. Zahvaljujejo se za darilo. Na, uničili smo 13 milijonov in to mogoče sploh še ni vse. Upi, kaj bo se odkrila preiskava. Mogoče imamo že prazen konto. Vidiš, kako poslujete, kadar mene ni. Bodite tako ljubeznivi, tovariš direktor, pa povejte še ime. Ime? Seveda, nimam veliko časa. Časopis izide ob 11, mogoče bom šel v zadnjo stran. Ven! Konec je. Vsega je konec. In zdaj bomo išli še v časopisi, pa ne na zadnji strani, na prvi. Pomiri se, jaz bom uredil to stvar. Viki, daj tvaršu generalnemu Baldrijan. Viki, skliči sejo upravnega odbora, delovskega sveta, sindikata, ne skliči vas kolektiv. Urejeno je. To je urejeno? Kaj je urejeno? Z novinarjem, zaprli smo ga vratarnico. Novinarja? Ja. Si nor? Ja, nisem poklical, sem tudi milico. Zakaj si jih klical? Se bodo prišli kar sami? Ja, novinar je prišel brez dovoljenja prostori našega podjetja, torej lahko posredujemo. Prijem bo vse pravočasno razložimo, že prepozno, da bi prišel pravočasno v redakcijo. Vsaj to? Veš kaj? Skoči na sodišče, Kobilič, ja, in poglej, kaj počne tam tisti nesrečni Kobilica. Tako. Se sploh ne vemo, kdo je še to skuhal. Ja, ja, ja. Najdi ga in izvleci iz njega, kaj nameravali, še bolje, kaj nameravajo oni. Takoj. Z njima li moram res na vse misli sam. Takoj. In zaprite vsa vrata. Nikogar ne pustite. Ne vem, ne vem. Da, da, tovariš, preiskovalni Kobilica tu pri nas. In ne vem, kako bi vam rekel, zelo so vam hvaležen za ta primer. Nekoliko kriminala, nekoliko abnormalnosti, res pravi užitek, da. Ne, ne, danes se bom prvič pogovarjal z njim. Da, to je naša praksa. Dan ali dva pustimo pacijenta pri miru, da se uživi v novo okolje. Da, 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 proučil sem dosje, zelo zanimivo. Takega primera najbrž še nikoli niso imeli. Slutim, da bo to na simpoziju prava senzacija. Kako? Simulant, dajte, no, čist patološki primer kot solce. A, ne, ne, ne morem vam ničesar povedati. Nemogoče. Enkratni pregled je premalo za zaključke. Jo, mogoče, mogoče nekaj tednu. Ne, prej pa nemogoče. Saj vem, da gre za gospodarski kriminal, tudi to je vaša opredelitev. Da, da, da. Izvide boste dobili, da. Na svidenje. Tako. Solite. Stopite. Prosim. Kar, kar udobno. Ne, tako, da. No, kako se imate?
Tako, no. Jaz sem doktor Logar. Vem, vi boste raziskovali moj primer. Ampak jaz nisem nar. Jojo, prosim vas, tovariš Florian, ne vznemirajte se. Tega nihče ne trdi. Trdi, preiskovalni sodnik, zato me je pa poslal sam. Motite se. Poslal vas je zato, ker ni razumel vašega primera. Ni ga mogel razumeti, vprašanje je, če ga bo sploh ne razumel. Ampak vse sem... pričakuje, da bomo vam ideva stvar razložila. Jaz sem vse, vse razložil. Ja, to mislite vi. No, sploh pa, o tem se bova pogovorila kasneje. Zdaj je najvažnejše, da se mi dva pogovoriva. Rad bi, da bi se pogovorila prijateljsko, iskreno in odkrito. Ko se boste nevidičali, če boste utrujeni, kar povejte, bova pa nihala. Imate kakšno željo? Zdaj? Zdaj. Nekaj radi, vas kaj zanima. Kaj je z mojo družino? Vse v redu. Žena in otroci se imajo kar dobro. Hvala, to je za me najvažnejše. Imate radi otroke? Vse otroke imam rad. Zato sem to tudi storil. Samo zaradi otrok? Zase nisem vzel niti dinarja. Kaj lepo počas. Milka, dve turški. Sladkor posebej. No, kako se vam zdi tu pri nas? Bolje kot v zaporu. Kaj pa družba? A mislite tistega, ki spi zraven mene? Ah, to je pa zelo simpatičen možakar. Res je malo živčen, ni pa nor. Samo preplašen je. Pravil mi je, da ste ga žena in tašča pretepali. Žena ga je držala, tašča pa tepla. A ni to strašno? Ja, strašno, ja. Samo ta človek ni bil nikoli poročen, razumete? Ja, potem pa je. Da, ni nevar, kar mirno spite. Sploh pa, pusti vas zdaj to. No, če nimate nič proti, bi zdaj začela najin razgovor. Takole. Predvsem me zanima ideja. Kaj vas je pripravilo do tega, da ste se spustili v to, kako bi rekel, v to avanturo? Če bo videla vzrok, bodo posledice lažje razumljive. Ja, začelo se enkrat lani, mislim, da po zimi. Razmišljal sem o sebi in o drugih, o svojih otrokih in o otrokih nasploh. Druge, zakaj pa ste začeli razmišljati prav o otrokih? Zaradi banan. Najprej zaradi banan, kasneje pa še zaradi limon. Samo zaradi banan in limon ali pa... Najprej zaradi banan in limon, a šele kasneje tudi zaradi pomaranč. Ja, zelo dobro. Nekega večera sem se sprehajal po mestu. Veste, vedno se rad sprehajam. Sam ali pa z otroci. Hodim po mestu in gledam izložbe. No, takrat sem začel prvič razmišljati o tem, zakaj babica ni mogla kupiti fantko banan. In koliko babic tega ne zmore. In koliko otrok ne bo jedlo banan. Razmišljal sem o tem in iskal odgovor. Vidite, jaz lahko kupim banane in limone in pomarančev. Vsak dan sicer ne, a lahko jih kupim.
čeprav sem samo pomožni blagajnik. Pomožni, ker nimam kvalifikacij. Prav, jaz jih lahko kupim. In veliko jih je, ki to zmorejo. A še več jih je, ki tega ne morejo. Ali pa redko kdaj. Ampak banane in limone so potrebne otrokom in starim ljudem. Starčki so kot otroci, rabijo vitamine. Seveda, odgovor je bil kot na dlani. Ne morejo jih kupiti, ker so predrage. A zakaj so drage? Prekontrolirajte dnevnice, da bomo lahko izplačali. Ljudje čakajo. Koklič! Ja? Nekaj bi te rad vprašal. Pa vprašaj. Zanima me, zakaj so banane in limone tako drage? Ja, kaj pa je to, kaj naj? No, samo vprašam. Če jih želiš, ti da nalog za skladišče, da bi jih boš parkil? Ne, hvala, ne gre za to. Mene samo zanima, zakaj so tako drage. Koliko imaš plače? Jaz? 130 tisoč. A te zanima, koliko imajo pomoči blagajnike drugih podjetij? 600 tisoč nimajo. Vem, ampak... Počakaj, to je plače 130 tisoč. Ampak to še ni vse, ti dobiva še viške. Za novo leto boš dobil 3 plače. Pred 2 mesecema smo delili višek v višine plače. In koliko viško je še bilo? No, kar precej. No, potem bez računaj, koliko to znese, če vse se šteješ. Ja, res je. Če tako potem upravljaj svoje delo in ne sprašuj, zakaj so banane drage. Nasvidenje. To se pravi, da so drage zato, ker imam jaz tolikšno plačo. Ampak to ni pravi odgovor. Za tistega fantiča, ki je vprašal babico, zakaj mu ne more kupiti banan, že ne. Ker ni prav, da mi, naše podjetje, preprosto dvignemo ceno in si potem delimo viške. Razmišljal sem o tem, kjerkoli sem bil. Samo razmišljal. O, zdravo, blagajnik, zdravo. Prišel sem na malinovec. Pa kakšen malinovec? Kaš možakar pa si, da zvečer piješ malinovec. Tukaj, bratec moj. Do dna. Eks. Vidiš, bratec, malo sem se ga narezal. Malo, samo toliko, da mi je laže pri duši. Veš zakaj? Ah, kdo bi to vedel? Jaz vem. Skregal sem se s tisto svojo ksantipo. Jaj. Vsak dan me žre zaradi naše Vikice. Vsak dan. Kaj me gleda zaradi naše tajnice, o njej govorim. Pravi, da sem se spečal za njo, jaz pa nisem prišel, bratec moj, niti do njenih vrat, kaj še ve do njene postelje. Nisem, ampak kako naj to dokažem? Kako naj to dokažem, razumeš? Ampak Vikica je bomba. Samo na pravo mesto bi bilo treba pritisniti, pa bi videl, kako bi eksplodirala. Ti, Florian, že gno, daj. Nisem zdravajen pijače, redko kdaj pijem. No, pij, no, kaj se izmikaš? No, vidiš, da gre, samo začeti je treba. Florian, že greš kaj? Povej mi, kaj ti misliš o Vikici. No, kar povej, se nisem njen oče, no, kar povej. Mene ne zanimajo take reči. Ko take reči, Marjona, reč. No. Tebe zanima samo, koliko stavejo banane in ničesar drugega. Ja, zanima me. Pa sploh veš, kako se trguje. Pojma nimaš o tem, dragi moji. Pojma nimaš. Banane in limone, to je konjunkturno blago, razumeš? No, daj pi. Ne morem več. No, kar pusti, no. Poslušaj, Koklič, mi dva sva stara prijatelja. Sva? Ti si komercialni, prav bodi sposoben si, spozna se na delu, jaz ti ne zavidam. O, brade z moj, zavidaš. Ne zavidam ti, častna beseda, iskreno mislim, da si sposoben. Ne bi se čudil, če bi nekega dne postal generalni ali pa minister. Lepo čas, vse v svojem času, vse v svojem času. Res, Koklič.
Ja. Kako je to z bananami? Banane. Poglej, mi veliko zaslužimo, ja, a banan in limon ne prodamo toliko. Veš kaj, to, bratec, je poslovna skrivnost. Razen tega ti ne bi popolnoma nič razumel. Popolnoma. Prav, potem pa grem. Ne, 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 ostani v sajdu. Spat, grem, spat. Se bo šel spat, Nori, kaj me ne pusti samega? Jaz bi rad pil. Dobro, potem mi pa pripoveduj, ampak o bananah. Banane, no banane, ko bi bile banane najvažnejše. No, prav, povedal ti bom, ampak razumel itak ne boš nič. Najprej, Florenček, veš, kje rastejo banane? Ja. No, kje? V Afriki. Bravo, no vidiš. Tako se je Kopliču razvezal jezik, tudi jaz nisem kdo ve kaj razumel. Priznam, da je imel prav, težko je bilo razumeti. Potem se je pa zgodil čudež. Čim več sem pil, bolj mi je postajalo jasno. Mislim o bananah, razumete? In tiste noči sem naredil nekaj, na kar prej trezen ne bi nikoli pomislil. Nekaj kriminalnega. Kriminalnega? Tako sem sedel tam prav do jutra. A splačalo se je. Ja, splačalo se je. Splačalo. Splačalo. Iz Kokličevega pripovedovanja in pa iz dokumentov sem rekonstruiral to banansko štorijo. Je, pasja figa, dragi moj, s krompirjem in zeljem nihče nihče ni zaslužil, pa tudi mi ne bomo. Ha, tega je komaj za plače.
Kaj še le za višek? Se imamo še nekaj denarja v rezervnih fondih. Lahko bi ga razdelili, zelo plačo viška bi še bilo. Iz fonda? Mm-hmm. Ne. Fonda se ne smemo dotakniti. Še tega se manjka, da pride komisija. Kdo bo potem odgovarjal za denar iz rezervnega fonda? Jaz. Žal mi je, viška ne bo. Mogoče pa le. Mogoče, če imaš kakšen drugačen predlog. Bolfek nas poroča, da se je domenil za 10.000 ton banan in 8.500 ton limon. Spodjetje na Rabiš Klej Džibuti po dosedanjih cenah. Banane 5,5, limone 4,75. Banane. Ja? A to bi pa bilo nekaj. Na tržišču ni ne banan, ne limon. Kdaj pride pošiljka? Konec oktobra, začetku novembra. Oktobra? Kaj ti pa jaz, smo komaj februarja? Vem. Če veš, potem ti menda jasno, da ne moreš prodajati blaga, ki ga ni. Zakaj pa ne? Poslušaj, pošiljka pride oktobra. Ja, oktobra, zakaj ne bi mogli prodati blaga že zdaj? Kaj pa te uvira? Sploh veš, kaj govoriš. Kaj pa ne potem mi prodajamo? Meglo? Ne mislim prodaje na drobno. Prodajmo celo pošiljko. Banan nije, Bolfek nam sporoča, da se je dobenil za celo pošiljko. Do zdaj smo edino mi dobili dovoljenje za uvoz. Torej lahko diktiramo cene, kakršne koli hočemo. Ja, dobro, dobro, dobro. Seveda, mogoče bi res lahko prodali. Ampak potem ostanemo mi praznih rok? Že tako so naše prodajalne napol prazne. Te prepusti meni, tovariš generalni. Prepusti meni. Viki, dajte mi banalo. Ja. Nujno je! Zdaj boš videl, kako to gre. Nisem me zaman poslal na specializacijo v inozemstvo. Ja. Tukaj Flora Impex, komercialni direktor Kokliš pri telefonu. Halo, si ti direktor? Zdravo! Kako se kaj imaš? Hvala, nekako rinemo, počasi bomo že prišli v reformo. Ti poslušaj, nekaj blaga imam. Ja, prvovrstnega. Koliko? Počakaj, najprej mi povej, če ste kupci ali niste. Banane in limone. Prosim, če ne maraš. Zanimajo se že drugi, ampak ker sva stara partnerja, jih ponujem najprej tebi. Takole je, 10.000 ton banan in 8.500 ton limon. Rok oktober. Cena za vas. Banane 8,25, limone 7,5. Kako drago, taka je cena, direktor blagani. Prosim. Ja, če hočeš prav, če nočeš tudi prav. Nasvidenje. Boš kupil? Ja, se sem vedel, da si pameten. Torej, pismeno ponudbo pošljemo takoj, avans plačujte jutri, ostalo pa čim prej. Ja, ja. Nasvidenje. No, vidiš, to je šele začetek. Ti samo sedi in uživaj, samo sedi in uživaj. Vidi, dajte mi fruit coop. Ja, nujno je. Zdaj bo striče Koklič potegnil, da še sami ne bodo vedeli, kako se je to zgodilo. Ja? Halo, Flora Impex, Koklič. Zdravo, kolega komercialni, kako je? Aha. Prosim, suho grozdje imate. Tudi mi ga imamo, hvala za ponudbo. Ja, jo, vem. Ne, še vedno se nismo ni zmenili. Ne. Posredniki javljajo, da banan ni. Vem, da jih nekateri imajo. Slišal sem, da je banana sklenila pogodbo. Večja pošiljka. Ne. Nas ne zanima, mi se lotevamo drugih stvari, jajca in podobno. A ker sem slišal iz zanesljivega vira, sem se spomnil na vas. Ja? No, mislim, da sva stara prijatelja in partnerja, dajno mirno. No, vem, da potrebujete banane. Samo pohiti, ker če se razve, bodo takoj planili. Ampak o tem, prosim te, niti besedice. Od mene nisi nič slišal, da veš. Če me izdaš, ne dobiš nobene informacije. Ti, veš kaj, provizijo dobimo kot običajno, ne? Ja, hvala. Nasvidenje! Kot vidiš, tovariš generalni, banane je kupila od nas. Fruit Coop bo kupil od banane, jaz bom pa sedaj telefoniral Jugovoču. Viki, dajte mi Jugovoče. Ja, nujno je. Prosim.
banane in limone so preprodali 17-krat. A čez 10 dni jih je Tehno in Peks spet ponudil našemu Flora in Peksu. Florian, ali veste, kaj govorite? Se Tehno in Peks vendar trguje s tehničnimi predmeti, ne pa z bananami. Spet mislite, da sem nor. Pa nisem. Tehno in Peks je, kolikor vem, preprodajal že jajca, bombaž in kolonsko vodo. Zakaj pa ne bi še banan? Ja, vidite, tako je to bilo. Flora in Peks je spet kupil svoje banane in limone. Potem ste imeli izgubo, če ste banane in limone 17-krat preprodali. Vsi smo zaslužili, doktor, vseh 17 podjetij in vsi smo delili viške, a mi smo ga delili 2-krat. Ja. Ne veste, kako sem vesel. Kakšno veselje ste mi napravili s to svojo zgodbo, dragi Florian. Zdaj pa, kaj nam vidite? Koklič je v drugi fazi svoje bananske kupčije prešel na mednarodno tržišče. Ne sprašujte me, za katero državo gre. To je skrivnost, ki je ne morem povedati. Predstavnika nekega velikega podjetja iz tiste države so povabili na stroške Flora in Peksa in on je seveda prišel. Vse pripravljeno. Viki, za nocoj odpoji vse sestanke, uradno si zaposlena tukaj. Ha, upam, da si dobro premislil, kako boš požaril to godljo, ki si jo skuhal. Brez skrbi, vse gre, kot je treba. Viki, avto že peljal? Po mojem bi mora biti že tu. Je kaj potem še čakaš? Takoj. Ti! No? Kaj pa, če ne bo kupil? Ja, zakaj pa o tem pride? Govoril se z njim po telefonu in vse razložil. Ampak veš, kaj me skrbi? No? Poglej, vse to delamo za zaprtimi vrati. Delovski svet ne ve nič, upravni odbor tudi ne. Ne vem, zakaj bi sploh razlagal. To so trgovski kontakti, specializirani. Izvolite. Dobrodošli, gospod Gelbstein. Dobrodošli. Dobar dan. Tvareš generalni, to je gospod Gelbstein, predstavnik našega odličnega partnerja. Da. Dobar dan. Dobrodošli. Dobrodošli. Gospod Gelbstein. Izvolite, izvolite, prosim. Torej, no, najprej prosim. Kozarček za dober začetek. No, prosim, gospod Gelbstein, na zdravje. Kako ste potovali? Da, izvrstno. Hvala lepa. Izvolite, gospod Gelbstein, majhen prigrizek. Ne. No, ne, hvala se ne branite, prosim vas. Viki, kaj je z vinom? Kaj je z vinom? Veseli nas, da ste se takoj odzvali na naše vabilo, gospod Gelbstein. Predvsem veliko nam je do tega, da utrjujemo z našim podjetjem poslovne stike. Na kratko vam bi razložil program, potem pa bi se domenili, če vam je prav. In tako smo prišli do konca. Banane in limone je kupil Gelbstein za jajca in meso. Jajca in meso smo prodali na konvertibilni trg in pri tem zaslužili toliko, da je kot višek za plače ostalo natančno 13 milijonov. Krasno. Tako, zdaj pridem pa na vrsto jaz. A še ne, še ne. Kako da ne? Dovolite, dragi Florian, do zdaj je se lepo, čudovito, fantastično, blesteče. Kje so banane? Kakšne banane? Banane in limone. Mislite, tiste, ki smo jih kupili? Ne, tiste, ki ste jih prodali. Ja, te so prodane? Počakajte malo, dragi Florian. Jaz govorim o bananah in limonah. O tistih bananah in limonah, ki ste jih prodali, oziroma, ki ste jih kupili, potem pa prodali. Prišle bodo oktobra? Ne, te banane ste prodali. Ja, prodali. E, to se pravi, da jih nimate. Ja, seveda jih nimamo. Prišle bodo oktobra, kot smo se zmenili s podjetjem Rubbish and Clay. Te banane ste prodali. Prodali. Ja, to se pravi, da jih nimate. Vi nimate niti banan, niti limon. Ja, trenutno jih nimamo, a prišle bodo oktobra. Razumete? Ne, a to ni važno. Oziroma, važno je. Ja, tak primer, to je čudovito. Torej, vi nimate banan. Vidite, ne razumete, kot ni razumel preiskovalni sodnik. Mi zdaj banan nimamo, a prišle bodo oktobra. Dobro, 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 prišle bodo, samo pomirite se. No, vse sem vedel, vi mislite, da sem nor. Jaz sploh nič ne mislim.
pravite, da bodo banane in limone prišle oktobra. Tako je. Te banane in limone ste prodali za jajca in meso. Ja, prodali. Ja, to se pravi, da jih nima. Ja, imamo. Jajca in meso smo prodali za devize. Potem smo pa spet kupili banane in limone. In to za iste devize, samo manj smo plačali. Ko vse to obračunate, ostane zaslužek, ki ni ravno majhen. Krasno, krasno. To se pravi, da zdaj razumete? Ne. Imate banane in limone ali ne? Imamo. To se pravi, da so tu? Ja, niso tu. To vam že ves čas pripovedujem. Prišle bodo oktobra. Počakajte malo, dragi Florian, dobro premislite. Banane in limone ste prodali za jajca in meso. Zdaj pa pravite, da bodo banane šele prišle. Jajca in meso smo prodali na konvertibilni trg. Dobili smo devize. A ker država, ki jo zastopa Gelbstein, potrebuje devize, smo od njih banane in limone spet kupili in jih plačali v deviza. Ja, in kje so zdaj te banane in limone? Ja, prišle bodo oktobra. Ja, to vam že ves čas pripoveduje. Moj boka, me nič ne razumete. Dragi Florian, bilo je zelo prijetno, a zdi se mi, da ste zdaj precej utrujeni. Dobro bi bilo, da bi se malo odpočili. Odpočite se in če imate kakšne posebne želje, mi sporočite. In hvala vam, prav lepa vam hvala. Nasvidenje, nasvidenje. Lepo, lepo, da ste prišli, kolega Logar. Že sam sem vam hotel poklicati. Malo prej so mi telefonirali zaradi novega pacijenta, Kobilice. Kaže, da gre za navaden kriminalen primer, se tako pravi. Neumnost, Kobilica sploh ni kriminalec, sploh. Res je, da ga še nisem izprašal do konca, ker sem se do zdaj uparil, ker sem z motivi. A to, kar vem, to je fantastično, fantastično. Takega primera še nismo imeli, kolega primari. Takega še ne. Vsi naši najhujši pacijenti so pravi ničle. Ja, oni pa trdijo, da gre za navadnega kriminalca. Hočejo hitro ekspertizo. Preiskovalni sodnik, posebno sitnari, hoče poročilo v najkrajšem času. Figo, figo bodo dobili. Kobilice ne da. In ne samo te. Zahtevali bomo, naj nam pošljajo na opazovanje še druge. Take zbirke ne bomo nikoli več dobili, kolega primari, nikoli več. Že sam Kobilica je tak primerk, kakršnega si lahko samo še želite. Prosim vas, ne dejajte nobenih izjav, niti ne obljubljajte, da ga bomo vrnili. No, mogoče pa vseeno malo pretiravate, kolega Logar. Tudi sam imam nekaj lepih, lepih primerkov. Niso membe vredni. Vse sem vam že povedal, kolega primari. Samo poslušajte. Odkril sem, da so tu, in ne samo tu, temveč v nekem širšem krogu, trgovali z blagom, ki ga sploh ni. Ki ga sploh ni. Drug od drugega so kupovali nič in prodajali nič. Gogoljevska situacija. Samo, da ne gre za mrtve duše, ampak za banane. Banane. Z bananami so trgovali. Trgovali, kolega, po vseh pravilih trgovali. Prevzemali blago, ga plačevali, preprodajali, zaslužili, jemali provizijo, celo dobičke so si delili, a blaga nikjer ni bilo, niti ga ne bo. No, zdi se, da je vaša hipoteza verjetna in da gre za kolektivno sugestijo, če so trgovali z bananami, ki jih sploh ni. Poslušajte. Mogoče res ne bi bilo slabo, če bi te tipe opazovali. Izvrstno. Tako je bom to storil. Pojdite tja, kakor da bi prišli poizvedovati ali pa iskati informacije o našem novem pacijentu, Kobilici. Medtem pa jih boste lahko ocenili. Če so vaše domneve pravilne, bomo poduzeli vse potrebne korake pri tožilstvu oziroma pri preiskovalnem sodniku. Tega ne smemo spustiti iz rok, tovariš primari. Pripričan sem, da bo solidno izdelana analiza izvala pravo senzacijo. Da. Nasvidenje, kolega Logar, nasvidenje. In on je razdelil 13 milijonov raznim dobrodelnim organizacijam. Ukradel je ta denar. To je kraja.
poneverba. V neprijetni situaciji smo, zelo neprijetni. Denar je podarjen v imenu podjetja in to takim ustanovam, ki nimajo sredstva razen dotacij. Kako naj dobimo svoj denar nazaj? Kaj bo rekla javnost? Časopisi, radio, televizija, vsi so objavili, da smo podarili ta denar tem ustanovam. Rekli so, da je to humana poteza našega podjetja. A kar se tiče kobilice, se popolnoma strinjam s tovarišem generalnim, da je potrebno vso stvar raziskati in odkriti, kdo stoji za vsem tem, če ni le spretno prikrita malverzacija. Popolnoma vaju razumem, tovariša. In kakšno je vaše mnenje? Kdaj boste dali svojo ekspertizo? Tega še ne vem. Preiskava še ni končana. Ne vem, čemu je potrebno tako dolgo raziskati, ko je popolnoma jasno, da kobilica ni noro. On je popolnoma normalen, bodite prepričani. Moja dožnost je, da preiščem pacijenta. To je zahteva tudi preiskovalni sodnik. On pa nor. Če je on nor, sva nora tudi mi dva. On simulira. Boste videli. Kaj pa banane? Banane? Nekaj govoril o nekakšnih bananah. O kakšnih bananah? O tistih bananah, ki ste jih kupili od Gelbštajna. Odkot pa on to ve? Še en dokaz več, da gre za določene osebe, ki stoje za njim. To me ne zanima. To je zadeva preiskovalnega sodnika. To, da ste te banane res kupili, ali pa si vse to izmislil. Če si namreč izmislil, to pomeni, da z njim ni vse v redu, mislim, mentalno. Oh, seveda, seveda smo jih kupili. A jih nimate? Ne, nimamo. Mišle bodo oktobra? Oktobra. Krasno. In to so iste banane, ki ste jih kupili od Gerštajna. Vidiš, kako vse vi? Hvala vam, tovariša. Upam, da se bomo kmalo videli. Zelo, zelo kmalo. Zelo dobro, dragi Florian. Kasneje se bova spet vrnila na ta dogodek. Zdaj mi pa še povejte, kaj je bilo z denarjem. Zelo preprosto. Ko sem izračunal, koliko je podjetje zaslužilo s temi bananami in limonami, sem se odločil, da bom poslal toliko denarja tistim, ki so pravzaprav oškodovani. Denar sem vzel iz blagajne, bil je namenjen za delitev. Zase nisem vzel niti dinarja. Dobro. Zdaj pa začniva od začetka. Od kakšnega začetka? Od začetka. Vse sem vam vse povedal. Florian, stvar ni tako preprosta, kot si vi to predstavljate. Govoril sem z vašim direktorjem in najbrž bosta kmalu on in komercialni tu pri nas. Zato vas prosim, potrpite in mi tokrat pojasnite vse, kako je potekalo. Toda prosim vas, logično in jasno. Kaj vas je pripravilo do tega in tako naprej? Najprej sem začel o tem razmišljati prejšnjo zimo. Ja, hudiča, se sem vam že vse povedal, zakaj moram še enkrat? Brez živčnosti, dragi Florian. Pomirite se, zberite se in mi tokrat povejte čisto resnico. A kar boste povedali, mora biti jasno in logično. Dovolj časa imamo. Vi mislite, da sem nor? Jaz sploh nič ne mislim, oziroma ni važno, kaj mislim. A eno vam povem. Če se izkaže, da niste nori, vam bodo sudili. Pa naj mi sodijo. Jaz nisem lump, lumpi so oni. Če bodo sudili meni, bodo sudili tudi njim. Jaz sem ljudem samo vrnil, kar jim je bilo ukradeno. Njim ne bodo sudili, dragi Florian. Govoril sem z advokatom. Vse te transakcije, vsa ta trgovina je dovoljena in uzakonjena. Torej, zato sploh ne more odgovarjati. Takoj in konc. Dobro, kdo pa je potem lump? In kdo je pošten? Mene bodo torej obsodili, če dokažete, da nisem nor. A ne bodo me obsodili, če dokažete, da sem... Nismo še tako daleč, da bi dejali kakršnokoli diagnozo. Zato vas prosim, potrpite. Razumete, da mi morate tokrat pojasniti vse od začetka? No, dobro. Torej, kot sem rekel... Thank you.
banane so prodali banane. Banana jih je prodala Jugoviču. Njih prodali Jugoviču tako frutko. A frutko jih je prodal Jugoviču. Potem... Potem so jajca in meso kupili od Gelbsteina in prodali. Ne, niso kupili. Kupili so banane in limone in prodali. Moram skupiti. Kupili so banane in limone. Potem ste jajca in meso zamenjali za banane in to prodali Gelbsteinu. Ne, ne, ne. Od Gelbsteina so kupili jajca in meso po kliringu. Pa so to prodali na konvertibilni tak. Potem so pa... Potem so banane in limone prodali na konvertibilni tržišče in kupili jajca in meso in to prodali Gelbsteinu. Banane, moraš me še... To je vse, tovariš doktor. Ja, se pravi, imajo zdaj te banane ali jih nimajo? Seveda jih nimajo. In kje so zdaj jajca in meso? To so prodali. No in potem? Potem so kupili banane. In limone? Seveda, tudi limone. Ja, a jih vseeno nimajo? Nimajo. Aha. Kupili so jih, pa jih nimajo? Prišle bodo oktobra. Za Bogom, kaj res nič ne razumete? Razumem, razumem. Razumem vse popolnoma, lepo razumem. No, tako... Tvariš Kobilica, lahko greste. Grem naj, kam pa? Kako? Kam? Kamor hočete, domov? Se pravi, da je končano? Ne vem, če je popolnoma končano, a za zdaj je. Vi pojdite kar lepo domov, če vas bomo potrebovali, vas bomo že poiskali. Aha. Zdaj pa razumem. Kaj razumete? Odpuščate me, da me bodo zaprli. Nihče vas ne bo zaprl, tovariš Kobilica, jamčim vam to. No, vi pojedete lepo domov in nič ne skrbite. Bom že jaz se uredil. Hvala, tovariš primari. Najlepše hvala. In lepo pozdravite doktorja Logarja. Žal mi je, da ga ne bom videl. Hvala. Na svidenje. Na svidenje, tvariš, Kobilica, na svidenje. Halo? Preiskovalni sodnik? Da? Da tukaj primari doktor Kolc. Seveda, o Florjanju Kobilici, da. Odpustili smo ga. Ne morete ga zapreti. Da, taka je diagnoza, da. Dobili boste poročilo in ekspertizo. Prosim. Je lahko hodi okrog popolnoma nevaren je, da. No, kar se tiče tistih dveh, se zaenkrat ne bi upletel. Kar vi prevzemite to. Kako? Nimate materijala za preiskavo. Ja, potem pa vse skupaj pustite, ne? Kako? Ne, ni bilo tako, ne. Poslušajte. Meso in jajca so kupili od Gelbsteina. Potem pa so banane in limone temu istemu Gelbsteinu prodali za konvertibilno valuto. Ne, boste videli, da banan sploh ne bo. Če pa bodo prišli, jih ne bomo mogli plačati, da? Ha, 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 ha
vstopite. Oprostite, ker ste me morali čakati. Urejal sem neke nujne reči. Sedite. Hvala. Torej, če ste razpoloženi, bi lahko začela. No, če pa niste razpoloženi... Največji veseljen, tovariš Kolc. Torej, prosim. Banane in limone so kupili od Bolfega. Njih prodali Grebštajnu. Potem so od Grebštajna kupili jajca in meso in to prodali Bolfegu. Počasi, počasi, kolega Logar. Zberite se, koncentrirajte se. Če ste utrujeni, kar povejte, pa bo vse to lepo drugič. No, zakaj, kolega primari? Takšno norišnico imamo, da je že kar veselje. Pustiva okolico, kolega Logar. Zdaj govoriva o vas osebno. Izvolite. Torej, kdaj se je to začelo pri vas? Torej, začelo se je takrat, ko se je Florija Bogovinica, Lana, se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori med malimi oglasi. Če si oženjen in če si sam, tu najdeš vse rešitve, podkupim ali podprodam, od avta do ženitve.